Kaj ste vse pozabili, na rekovajih, in bi za to morali biti hvaležni? Moje ime je Aleksander in današnje coaching vprašanje je vprašanje ne samo hvaležnosti, je tudi vprašanje tega, da velikokrat pozabljamo na vse darove, vse priložnosti, vse možnosti, na vse, kar nam življenje daje. Pozabljamo, da nismo rabili izbrati barve oči. Nismo rabili zbrati cel kup stvari, ki so nam bile dane, zato nismo nič naredili. Vi niste nič naredili in imate roke, imate noge, dihate. Vse to je bilo vam podarjeno. Kakorkoli že gledate na svet in karkoli že verjamete, je skozi vaše življenje bilo en kup ljudi, ki so vam pokazali pot z ljubeznijo, z veseljem, s pozitivnostjo. In potem je bilo lahko tudi nekaj ljudi ali pa dogodkov, ki so vam pokazali pot z negativnostjo. In tisto morda se vam ni zdelo trenutek, za kar bi bili hvaležni. Vendar opozarjam vas, da vse, kar se dogaja v življenju, se dogaja za vas, da zrastete. In tukaj ste zato, da doživite čim dobre, pozitivne, lepe izkušnje, da ste srečni. In zato vas prosim, da usmerite sedaj svojo pozornost v to, kako ste lahko pozitivni, srečni, nasmejani in kako lahko uživate življenje. Sedaj je čas, da naredite spremembo v razmišljanju, vedenju, delovanju. Sedaj je čas, da naredite spremembo navznoter, da boste lahko naredili spremembo navzven. In ta sprememba, ki bi jo radi naredili navznoter, je ta, da se spomnite za vse, kar ste lahko hvaležni. Za čudovita darila, ki ste jih dobili skozi svoje življenje. In če ste živi, in če me slišite sedaj, imate že dve stvari, za kar ste lahko hvaležni. Dar, da slišite, da vidite, dar, da ste živi. Pomislite na to, za kar ste bili hvaležni že v preteklosti in ste pozabili, in zakaj bi lahko bili hvaležni še naprej. Kajti s hvaležnostjo privlačite več dobrega v svoje življenje. Delite, komentirajte, všečkajte, pomagajte mi pomagati večjemu številu ljudi. Hvala, ker ste delili, komentirali, všečkali in hvala, ker ste hvaležni za vaše življenje.